Spoštovane gospe in gospodje, zahvaljujem se organizatorjem foruma za prijazno povabilo. Forum že šesti po vrsti je izjemen dogodek, kjer se srečata teorija in praksa. In zame prvi, da sem na tej strani, ponovat sem sedel tam. Predvsem pa se organizatori, moram reči, potrudijo in pridobijo predavatelje, ki s posameznimi prispevki vplivajo na razvoj zakonodaje oziroma na interpretiranje zakonodaje. V letu 2014 je bil sprejet in uveljavljen energetski zakon. Sedaj smo pripravili in objavili kar nekaj podzakonskih predpisov za izvrševanje določb energetskega zakona 1, v pripravi je energetski koncept Slovenije, vendar pa je še vseh podzakonskih aktov, ki jih mora vlada ali ministrstvo pripraviti, ogromno. Predpise na podlagi EZ1 morajo pripraviti po javnem pooblastilu, ki ga je dal EZ1 tudi Agencija za energijo in sistemski operaterje. To je ena izmed osebin, za katere si želimo, da bi morda pretirano podzakonsko urejanje z drugačnim pristopom lahko zmanjšali in poenostavili, ne da bi posegali v prenos zahtevanih vsebin iz direktive. Pravzaprav naš največji zalogaj in kjer tudi zamujamo že tudi kar pošteno, je, se pravi, direktiva o energetski učinkovitosti. Zdaj prenešena je nekje v 80% mogoče mačkan čez, ampak seveda nam tukaj še manjkajo, bom rekel, pravilniki o klimatskih napravah, ogrevalnih napravah, tudi parametri energetske učinkovitosti. Pomen investicijske strategije predstavlja priložnost za vzpostavitev enotnega energetskega programa, ki bi bolje spodbudil pametne naložbe in povezanost energetske in podnebne politike. Zaradi dekarbonizacije se je uporaba fosilnih goriv zmanjšala in se še vedno zmanjšuje, energetska varnost in cenovna dostopnost pa sta vedno bolj odvisni od stroškov in razpoložljivosti glede financiranja infrastrukture. Po nekaterih podatkih tukaj je napaka, mora Evropska unija investicirati 2,5–3 trilijona, ne milijardi, kar je ogromna razlika v infrastrukturo v naslednjih 10 letih, predvsem v infrastrukturo z nizkimi emisijami. Težava je seveda, da pomanjkljivost informacij z časovno dimenzijo narašča. Vedno manj informacij imamo o bolj oddaljenih stanjih, tako glede ciljev, še zlasti pa seveda glede dejstev, kakšna bodo dejstva v določenem, precej oddaljenem času. In to seveda pomeni prvič, da so načrti vedno rezultat pomanjkljive obdelave informacij, ker so že informacije pomanjkljive. In drugič, da te pomanjkljivosti, ta nezmožnost načrtovanja narašča s časom in je seveda pri dolgoročnih načrtih vedno velik problem. Skratka, kadarkoli nekaj počnemo, trčimo na določila teh direktiv oziroma na naš zakon, ki ta določila prenaša. Kot vidite, gor sta dve direktivi z področja varstva narave, direktiva o habitatih in pa direktiva o pticah, ki določita, da kadar se izvajata ali programska ali projektna presoja in se območje nanaša na Naturo 2000 ali zavarovano območje, se tudi izvaja presoja sprejemljivosti na varovano območje. Tle sta predpisa, povezana predpisa, zakon o varstvu okolja in zakon o ohranjanju narave. Potem imamo tle povezavo z okvirno vodno direktivo, ki je zelo aktualna v področju energetike tam, kjer gradimo neke elektrarne, kjer se nam spreminja kakršenkoli od parametrov, ki so predpisani s to vodno direktivo, bodi si morfologija, pa je treba narediti neko izjemo in recimo tole strokovno navodilo številka 20, apeliram na tiste, ki delate na področju hidroenergije, da si tudi preberete, določa na kakšen način se seveda ta izjema napravi in tako, da je procesno pravilno in da takrat, ko pridemo po finance, na Evropsko unijo lahko to zagovarjamo. Torej, ali je res, da je bil prenos v celoti upravljen
vsaj de jure, težko temu pritrdimo, čeprav pa sem malo gledala poročilo Acerja v zvezi z monitoringom trga za lansko leto, pač ugotavlja, da je tako, da je večina držav članic vsaj de jure prenesla tretji paket in tudi naša agencija ugotavlja, da smo v celoti prenesli tretji energetski paket v naš pravni red. No in ravno zato, ker nam določeni podzakonski akti ali pa splošni akti še manjkajo, so se izoblikovale v tem času zanimive prakse, ravno v zvezi z izvrševanjem pravice do proste izbire oziroma natančno menjave dobavitelja. Torej, pravica do proste izbire in menjave dobavitelja se mi zdi zanimiva zato, ker je to v bistvu bistvo ali pa temeljni element, v podlagi katerega je bil potem speljan celotni postopek liberalizacije. Z namenom seveda, da se ustvarijo dobro delujoči konkurenčni trgi elektrike. Se pravi, to je temeljna pravica končnega odjemalca in hkrati temeljna predpostavka za vzpostavitev in ohranjanje konkurenčnosti na trgu. Zdaj, pravico do proste izbire in menjave dobavitelja smo končni odjemalci si že pridobili leta 2007. Skratka, vsi odjemalci smo postali upravičeni odjemalci že leta 2007. Zdaj, novost s tem v zvezi z novim energetskim zakonom je bila le to, da se je omogočilo, da se odjemalcem dobavlja tudi iz tujine. No, malo me je zanimalo, ali se to dejansko tudi izvršuje, pa sem šla gledat na spletno stran distribucijskega operaterja, ki tudi vodi izvirno evidenco bilančne pripadnosti prevzemno predajnih mest in ima zato tudi seznam dobaviteljev in sem gotovila, da prav nobenega odjemalca, sodeč po tej evidenci, ne oskrbuje dobavitelj neposredno iz tujine. Tako da očitno ta pravica še ni prišla oziroma do izraza. Jasno je, da če tudi je registriran v tujini, mora pa pri nas urediti vse potrebno v zvezi z bilančno odgovornostjo pri operaterju trga. Glavno, zagotov je največji izziv, bo zagotov postopek menjave, sploh da bo poenoten, to sem že pač povedala. Drugač pa izzivi kot taki, bom tako rekla, trg električne energije pa plina niste ravno enaka, ampak bom rekla, novost, ki je uvedel EZE, je tudi to, da je predpisal, da dobavitelji, sicer samo na prenosnem, zdaj, če preskočimo na večje odjemalce, lahko tudi izvajajo transakcije na virtualni točki. Ko to malo prevedete, kaj to pomeni? Virtualna točka, to je pač neka navidezna točka, ko v bistvu, bom tako rekla, to je samo navidezna točka, ko se beležijo transakcije med partnerji. Vsaka transakcija s plinom na prenosnem omrežju mora biti registrirana, zavedena, prijavljena in tudi odobrena na virtualni točki. In izvajalec te oziroma ponudnik te virtualne točke so plinovodi. No in ta virtualna točka je bila letos 1.10. uspešno pač implementirana in prednost je to, da v bistvu končni odjemalec lahko postane član in izvaja transakcije na njem. Thank you.
In podobno.
Ivo.